Vi ste imeli zelo zanimivo predavanje na 24 rehabilitacijskih dnevih v Soči. O čem je tekla beseda? Ja, to je, temu pravimo v slovenščini, obnovitvena nevrologija. Veste, ko se sprašujete, kako je z živčnimi boleznimi, potem ste prvo presenetili, da smo spoznali bolezni živčevja šele pred dobrimi 200 leti. In to znanje se je širilo in danes poznamo praktično več kot 200 nevroloških bolezni. Začeli smo pa samo s parimi. Ampak kaj je zanimivo, cel napredek se je zgodil s tem, da smo spoznavali nova obolenja, kako potekajo, kako zbolimo, kako se to lahko zdravi in tako dalje. Ampak zelo malo smo napravili napredka ali pa novih spoznanj, kako zdraviti bolezni, sivomožganskih tumorjev, sivomožganska kap. Tu je napredek, ne čist do kraja, poškodbe glave, poškodbe hrbtenjače, multipla skleroza in da ne naštejem vse te bolezni, kaj se dogaja pri vsem tem. Spoznamo jih, vemo, kaj se bo zgodilo, pa znamo zdraviti medicinske komplikacije, kot so različna vnetja, recimo pljučnica, pa mehur, pa vse to in to. Tu smo napredovali. Ampak konkretno, specifično, ciljeno zdravljenje živčevja, tu pa se stvari zaenkrat še vedno slabo razvijajo. In zaradi tega se je zastavilo vprašanje, ali lahko predrugačimo potek teh bolezni in prizadetost človeka, če postavimo temelje biologije, ki bo obnavljala funkcije prizadetosti. Torej ne ozdravimo, ampak toliko obnovimo, da stanje postane bolj tolerantno. In kot posledica vsega tega zdaj imamo nevrologijo za obnavljanje, imamo metode, kako se to ugotavlja, imamo metode, kako se te intervencije delajo. In ta se je začela in je lepa štorija, ko se je začela v Ljubljani. Jaz sem takrat bil študent v Ljubljani, sem že mladi zdravnik. In kaj sem spoznal? Da če napreduješ v preprečevanju posledic pri zdravljenju recimo možganskih kapih, lahko čez čas tisti ljudje so tako hudo prizadeti, da ti je hudo, da si se odločil za zdravljenje. A to pomeni, če nas prizadene kap in ohromimo, ni nujno, da ostanemo hromi? To je zdaj veliko lažje. Zdaj imate intervencije za zgodnje, ki preprečijo, da ne dođe do hromelosti ali pa da se hromelost izgine. Ja, ni nujno, da je. Pride tranzitorno do hromelosti, ampak se ta lahko popravi. Zdaj pa gre za znanje, kako da to vi z intervencijo popravite in da z intervencijo lahko pripelje do tega, kot je bilo pred boleznijo. Kar hočem povedati zdaj, pol mi je bilo postalo jasno, da napredek nepopolnega zdravljenja mora iti hkrati z klinično prakso, ki bo znala iz tega popravljanja napraviti optimalna stanja. Če tega ni, potem je in etično in profesionalno vprašanje, a imate pravico zdraviti nekoga, ki bo zašel v zelo hude posledice te bolezni. Tako da to življenje se ne da popraviti. In ta ljubljanska razmišljanja so vodila do tega, da smo postavili v takratnem inštitutu za klinično nevrofiziologijo metodologije in študije za obnavljanje funkcij. In da bi to cela reč postala realna, bilo potrebno povečati število populacije, ki je bila prizadeta iz katerikoli od teh stanj. In je tako prišlo do tega, da je bilo treba oditi v Združene države Amerike, kjer sem dejansko na vabilo njihovega nacionalnega inštituta za zdravljenje prvo zbral
kam ne bi šel 3 mesece sem. Potem so pa začeli naši ljudje iz Ljubljane voziti in Američani vse v Ljubljano in so pač razvijali v enih, to se je dogajalo leta 71 in tam nekje do leta 80 smo že nekje postavili to metodologijo v Ljubljani in sem omenil in v Houstonu in sem omenil, da bomo leta 2014 imeli v Ljubljani kongres Mednarodnega združenja za obnovitveno neurologijo in to je International Society for Restorative Neurology in to se bo zgodilo v Ljubljani na željo drugih ljudi, ki so iz Amerike, iz Azije, da na nek način se prizna, da je to tukaj začelo in postavilo te temelje tega znanja in klinične prakse. Je pa tako, kot je vedno v zgodovini, začelo je tukaj, nadaljevalo se tam in zdaj se vrača spet tukaj. In danes sva se srečala pri teh rehabilitacijskih dnevih in zakaj to delamo tukaj, ker to delo sodobno na obnovitveni neurologiji ne more biti brez neurorehabilitacije, brez neurokirurgije, brez biomedical engineering in vseh teh drugih komplementarnih, ki to je multimodality, to ne gre za to, da boste samo eno komponento, več komponent morate popraviti. In najlepše pa to za konec, da vam povem, ko sem prišel v Ameriko in seveda tam svojo družino bil in tako dalje in so šli na različne partije, sestanke in me začel spraševati z tega gospe, kje delam v Houstonu, ker Houston je imel veliki medical center, še vedno ima 60,000 postelj. In ker je se rekel v rehabilitaciji, koliko pa pacientov imate? Rehabilitacija takrat je bila za zapor, da se rehabilitirajo tisti kriminalci v normalne ljudi. To morda pove najlepše, kako rehabilitacija se je pozno razvijala v Združenih državah in kako je bila tukaj razvita. Zlasti Slovenija je bila izredno razvita in smo spravili eno knjigo Restorative Neurology of Spinal Cord Injury, Oxford Press izdal leta 2012 in tam je v zadnjem poglavju napisana ta štorija, profesor Brejser, profesor Šupančič, profesor Selišker, koliko je tu ljudi prispevalo znanju tega, ki je potem se preneslo v Združene države in tam se je razvilo v enem praktičnem nivoju. Sedaj seveda so tu drugod, to je bilo v Houstonu, sedaj je pa še v Atlanti lep program, 400 postelj ima. In v San Diegu so ta dva programa tam sodelovali, tako da eden je bolj konzervativni, bolj za ameriške neurologe, drugi pa neurokirurški. A sem prav razumel, da se nam obeta naslednje leto svetovni kongres o tako imenovani obnovitveni neurologiji in da ne bi bilo to v Ljubljani? Ja, to je, že vemo datum, je od 4. do 7. septembra, me se zdi. In ja, imate prav. Najbolj zanimivo je to, da so vsi ti člani po svetu, ker to združenje pokriva vse kontinente, da so želeli, da to bo v Ljubljani. In jasno, da financiranje bo prišlo od tega združenja in tako naprej, ampak nekako iz priznanja tega prispevka slovenskega, ki ga zdaj se pogovarjamo, kako ga naprej bo treba še realizirati. Kako to, kar se je razvilo drugod, vrniti nazaj. No, na svojih predavanjih običajno pokažete tudi praktične nekako primere. Kaj ste pokazal na teh rehabilitacijskih dnevih tukaj v Ljubljani? Po moje jih je 5 teh. Ena reč je to, da pri možganski kapi pride do tega, da ne morete dvigniti roke.
drop privilege v angleščini ali pa kakorkoli. No in pokažem tem, da lahko pacient dvigne roko, če mu dodaste stimuluse na neki živčniki, ki potem zviša občutljivost v hrbtenjači. Druga reč je, da odzunaj stimulus, različne frekvence, ki ga da se, ker se noga se trese in tako naprej, lahko ustavi ali pa pospeši te gibe, skratka eno kompleksno gibanje lahko modificira. Tretji primer, katerega tam kažem malo zgodovine iz Ljubljane leta, to je od leta 60 do leta 80 Ljubljana, to je bil profesor Vodovnik na elektrofakulteti, je bila vodilna skupina na tako zvani funkcionalni električni stimulaciji. Zelo velika skupina, zelo dobra skupina, ki je počasi v svet nosila to, da če ste hromi, da potem je nekaj pacemaker, razune, ki je stimuliral živec in mislil, da se pač to popravilo. In to bom pokazal to zgodovino, ker je veliko ljudi, ki se tega ne zaveda, je pa ravno ta rehabilitacija tukaj bila mesto, ki se je to dogajalo. In te zgodovinske slike bom pokazal, to je tretje. Četrto reč pokažem spet iz možganske kapi in tam je hoja, tema kako se lahko modificira. In zadnja je pa pri okvari hrbtenjače, ko prekine vezo med možgani in ledveno hrbtenjačo in potem z enim pacemakerjem lahko kljub temu spravite gibanje in to. To so pač 5 primerov, ki pokažejo teorijo zadaj in prakso, ko ste rekli, da ta teorija je tako razrešena, da je lahko dejansko uporabljate, veste, pri komu dela, pri komu ne dela in tako dalje. Hvala lepa za ta zanimiv pogovor. Še vaše ime in priimek? Torej, krstno ime mi je Milan Dimitrijevič, drugače v svetu me kličejo dr. D, ker je to nekako krešava, ker to slovensko poreklo Dimitrijevič je prveč, drugače, če prevedete to v angleščino, to je Georgeson, ker Dimitri se George, Vič, San Georgeson je to, ampak vsi me kličejo dr. D, ker je to jim kratko in tako dalje. In vaš naziv? To mi je zelo všeč, moj naziv, ker jaz sem emeritus profesor Belo-Kovič v Mestni. Zakaj mi je všeč? Zato, ker je tudi papež, da je emeritus papež. Tako da se nekam počutim blizu spiritualnih dogodkov v Vatikanu, ker imam oba sva emeritus. Skratka, ko pridete v te leta, da ste upokojeni ali kakorkoli to, v Ameriki lahko nadaljujete, da ste profesor redni, lahko delate in dobite ta emeritus, kar pomeni, da imate na fakulteti vse pravice od učenja do dela. Torej, slovensko so mi rekli, da je to zaslužni profesor.